Zdravljeni prijatelji, danes sem v nadškofiji Maribor, v župniji Slovenj Gradec, pravzaprav na Koroškem, v osrčju planin. Velikokrat smo že bili v tem koncu pred leti in zopet se na vašo željo vračamo. Hvala Jezus pa Marija. Veliko Maja. Lepo pozdravljam gospoda župnika Tadeja in Simona. Pozdravljeni. Lepo in vesel sem, da ste se vzeli čas, da boste spregovorili za naše gledalce oddaje Pot poti. Morda bi vas na pričetku vaju prosil, da se našim gledalcem na kratko predstavite. Ja, ko ste že rekli, smo župnika tu, torej Simon Potnik, 6 mesecev, 7 mesecev, koliko, tako nekaj, župnik tu. Beseda pa ne bo tekla samo o Slovenj Gradcu, zato ker zdaj smo župnika pastoralne zveze, to je, potem bo še, kaj je rečeno, ampak smo župnika pač v 4 župnijah skupaj. Prej sem bil župnik na drugi strani Pohorja, 10 let v Zrečah, in pa prej tu zopet na Koroškem, kaplan, naravno na Koroškem in pa diakon na Prevalah. Sam pa izhajam tu iz bližine, iz Radlo Drave. Hvala, vi? Tako, jaz sem pa Tadej Legnar, pa naj začnem, kot je gospod Simon končal, jaz sem tudi bil diakon na Prevalah, kasneje sem bil potem kaplan v Celju na Opatiji, to je danes stolna cerkev v celjski škofiji. Potem sem bil kaplan tudi v Šentjurju pri Celju in zdaj sem bil 8 let v 3 župnijah, to so Pameče, Sveti Peter na Konjski gori in pa Šentjanč pri Dravogradu. Zdaj pa z gospodom Simonom,
imamo kar malo širšo pastoralno zvezo štirih župnij. Verjetno bi bilo na začetku najbolj prav, da to zvezo na kratko predstavite. Gre za novi model v slovenskem krščanskem prostoru. Tako, to je novi model. To je pastoralna zveza štirih župnij, se pravi Pameče, Sele, Slovengradec, Stari trg. In je to zdaj pastoralna enota, zato ne govorimo samo v eni župniji, tudi ne v kakšnem centru, ampak je pastoralna zveza. Se pravi, vse štiri župnije so povezane, to pa je tudi razlog zaradi tega, ker nas je duhovnikov vedno manj, torej pomankanje kadra. Obenem pa tudi en plus za nas duhovnike, da se ob tej obilici dela tudi družimo oziroma povežemo skupaj. In da nam je tudi to delo, ki je sicer zelo široko, s tem tudi olajšano, ker živimo nekako v skupnosti. Ne? Morda na kratko, kakšen je pa utrip župnije Slovengradec, čeprav so naši gledalci gospoda župnika Petra velikokrat smo gostili v naši oddaji Pot poti, ampak vseeno vas moram to vprašati, oddaje pa lahko se tudi pogledate na krščanskem strežniku RKC, spoštovani gledalke in gledalci. Vprašanje je zelo zdaj, po tak kratkem času, koliko smo tu, ali pa saj jaz, recimo ti si v dlje časa tu, je zelo osebno, je, ne? Mislim, torej subjektivno. Doživljam pač, sam ne morem, da ne bi izhajal z tega, da sem zdaj pač v štirih župnijah, čutim za štirimi župnijami, sem odgovoren za štiri župnije, srce mi bije za te štiri župnije, ki jih pa zdaj nekako so doživljam. Je le mestna župnija, ne bi pretiraval s tem mestnim, ampak kljub samo po eni strani doživljam zelo eno pestrost, po drugi strani, tako kot vsaka župnija, nekje ima, nekje nima, torej nekje je bolj en umanko, sam recimo lahko rečem, pač tu na tem mladinski pastorali, tudi na širše Koroško bo treba ogromno še delati, ne. Tu se je zanemarjalo, se je nekje upuščalo ali pa tudi garalo, ampak gotovo so bili poudarki verjetno nekje druge. Sodelavcev je, so, čuti se tudi gotovo zaradi bližine bolnišnice, izjemno je bila razvejana, ali pa vsaj strani župnika, dejavna pastorala bolnih, pač tu zdaj capljamo, sledimo temu, iščemo nove poti, zmožnosti. Kar se tiče številk, je nesorazmerno glede na druge župnije, hkrati pa potem druge župnije, te v okolici Slovengradca, pač imajo svoje druge prednosti. Kot slišite, ne morem, da bi govoril samo o Slovengradcu. In ne želim in zato nisem tu. Tako da tudi skozi se bo prepletalo, tudi če bi hoteli to od mene, ne boste slišali. Kako se pa vi počutite pri gospod Tadej, pri sveti Elizabeti? Zdaj tukaj je tudi počutje. Je vsakokrat, ko človek greš na nekaj novega, je to en določen izziv. Morda to, kar je gospod Simon rekel, jaz se tudi zelo strinjam, da se ne poudarja preveč recimo mesto ali pa podeželje. Čeprav pa je razlika, na podeželju so ljudje veliko bolj široko odprti, širokega srca. Mesto je tudi drugače. Jaz se spomnim, ko sem bil kaplan tudi v Celju, v mestu. Tam je tudi odnosi so običajno taki, ne, kjer je veliko betona, tam so tudi bolj betonski odnosi. Ne. Ni pa rečeno, veliko dobrih ljudi, enako tudi recimo je v mestu tako. Tako da mi da se privajava, ljudje počutja, velike pastoralne spremembe so tako za najo, kako za ljudi, nekateri morda so to zelo težko sprejeli, včasih so se počutili, oziroma so kot da bi najo krivili, recimo za kakšno zadevo, ko so na novo prišla. Ampak meni se zdi osebno najpomembnejše to, kar mi dva z gospodom Simonom
mojim sobratom, recimo, skupaj delava, poskušava držati odnos med nama in tako bodo stvari tudi zafunkcionirale. Če rečem, recimo, če med možem in ženo ne drži zakonski odnos, potem tudi družina šepa. Ne? In midva se pač poskušava truditi, da bova najprej na naju gradila ta odnos in gotovo se bo tudi v določenem procesu, proces pomeni ne 14 dni, ampak 2-3 letih se bo pa tudi v pastoralni zvezi tudi nekaj pokazalo, recimo, v tem, ne? Recimo, moja misel zdaj tu, ne, tako na splošno. Rekel bi, da nekje, torej, v ostalih župnijah, kjer ni bilo tukaj tudi dejavno zastavljenih, odločenih stvari, se čuti ena pripadnost, družabnost, medtem ko pa v jedru tu širše slaba pripadnost, bolj pavšalna jedro, ki pa je vstopalo vsa ta leta, je pa izjemno zavestno, čuteče, močno, pa tudi na nek način zdravo. Tako da tu je pa spet ta plus, ki ga ima pa recimo sam Slovengradec, recimo, ne, sodelavci, nekateri recimo zelo dejavni, zelo požrtvani, zelo izgrajeni, kar bi zunaj nekje teže rekli, recimo, tam je pač druga, ta družabna raven prisotnosti in pa dejavnosti bolj prisotna. To ste dobro povedali. Predvsem sem mislil, kajti po pismih sodeč ugotavljam, da pravzaprav župnija Slovenjegajec ni samo kot župnija, ampak je tudi romanska cerkev. Kajti veliko, tudi sam sem veliko krat videl, veliko romarjev, ki je po romarjev sveti Elizabeti, predvsem na to sem mislil. Mm-hmm. To tudi, to, recimo, ravno včeraj zjutraj, ko sem bil v bolnišnici, pa sem se potem še ostala skoraj v kapeli, pristopil gospa, rekla, naravno zdaj sem bila pač z mojega konca, Dravske doline, ravno zdaj prej sem se še ostala pri Elizabeti, sem svečko obžgala, zdaj sem pa tu, zdaj grem pa še k možu. A ne to, ja je, tudi bolnišnica gotovo nosi en velik pečat temu, in ta bližina, a ne, tudi ta zvon, ki ga sliši vsak pacient, je, gotovo je. In priprošnja Elizabeti naredi svoje. Ne. To je res, hvala Bogu, da je to tako. Kakšen je pa utrip župnije Pameče? Župnija Pameče je podeželska župnija. Tam so ljudje običajno, jaz se vedno rečem, na splošno najbolj povezani so, kadar so priprave na lepe nedelje. Ne? To je, se pravi, kadar je glavni zavetnik, župnijski zavetnik, mi imenujemo to lepe nedelje, drugi imajo to žegnanske nedelje in tako naprej. In takrat se precej ljudi zelo poveže, jim to veliko pomeni. Tako so pripravljeni delati, radi delajo, pa pridejo k sveti maši. To mogoče, kar je gospod Simon rekel, tudi veliko pomeni, da se družijo vse skupaj, pa poznajo se veliko bolj. Ne? To in mislim, da je to zelo dobra zadeva. Pa tudi duhovnik veliko lažje pozna, bi rekel, naprimer ljudi. Ne? Ker niso ljudje v stolpnicah, niso po blokih, ampak so po hišah. To je tista prednost. Kdo pa je bil sveti Jakob? Ker z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje besede, pa tudi prav, da izkoristim to priložnost. Tako, sveti Jakob, starejši, je bil apostol, bil je Romar in nazadnje naj bi tudi recimo po Roma, oziroma naj bi njegovi posmrtni ostanki bili preneseni v Santiago de Compostela. To je na Portugalskem, kjer je danes zelo ena taka lepa romarska pot in tja zelo radi romajo ljudje. Recimo tudi nekdaj so naši romari 100 let dobrih nazaj so ogromno romali v Santiago de Compostela in so imeli to življenjska romanja. Ne? Se pravi, bil je apostol Jezusov učenec. Morda bi vas še prosil, če predstavite župnijo Sele, kje leži? Ja, Sele je tudi tam. Pravimo, da smo popolnoma, tam smo pa res čisto podeželske župnika. Ne? Je tako rekoč, na robu te najne enote, kjer delujeva. Večinoma so tam kmetje, delovni, preprosto dobri ljudje, mala farica, okrog 400 faranov šteje.
Tam imamo bogoslužje enkrat na teden, redno bogoslužje ob nedeljah, isto kot je bilo prej, mogoče s pomočjo še kdaj med tednom, sicer pa ob praznikih, pa takrat recimo v Rokovo, to pa je, a ne. Čuti se na selah, da že kar nekaj časa ni bilo tega, torej prisotnosti tam živečega duhovnika, iščeva poti. Torej iščeva tudi tu poti, tudi na sele, da bi se to ne smelo poznati. No in tu bi rad povezal vse te tri župnije, tudi Stari trg, ali pa Pameče. Pameče zdaj doživlja nekak najmanjšo bolečino izmed teh treh župnij poleg Slovenj Gradca, ali pa teh štiri župnij, zato ker gospod Tadej zdaj zaenkrat še živi tam. Najne razmišljanje tudi to v prihodnosti, in tu je ta točka, o kateri se zdaj drobijo mnenja v Sloveniji in izven, a sta zdaj vidva redovnika ali kaj. Ne, škofijska duhovnika. Samo poskušala biti zdrava. Torej v edinosti, v skupnosti, v sodelovanju, v bratstvu. Torej vsakodnevna molitev, tudi ne zaradi ekonomskega vidika, ker bo bolj poceni, ker bomo ogrevali eno hišo, ali pa zato, ker bomo imela eno kuharco, ker tako nimamo, ampak da bomo skupaj jedli. Ja, tudi te stvari, ampak tudi sicer prva cerkev, ne, so bili, vsaj po dva je Jezus posilil apostole. Pa tudi sicera, ne, edinost duhovnikom, jaz doživljam res, pri sebi doživljam nekaj popolnoma novega v tem duhu in to bi rada tudi v župnijah, torej, kakor pameči doživljajo, jaz je gospod Tadej še brast, na selah pa ne, in bi rada tudi tu in že nekako iščeva, z raznimi romani. Torej, ko gremo na romanje, člani župnijski pastoralni svetu in vseh štiri župnij. Torej, da tudi oni ne spijo. Potem romanje pevcev iz vseh štiri župnij. Romanje, kaj? Romanje bravcev, romanje ministrantov. Tako. In tudi zdaj, recimo, zdaj se bližamo praznovanju Velike noči. Tudi tu, a ne? Torej, tudi to praznovanje poenotiti. In bomo imeli, recimo, slavje noči, vigilijo. Torej to. Torej, ta res praznik, aleluje, vse štiri župnije skupaj. Predstavniki vse štiri župnije, vsi štiri župnije, vsi pevski zbor, tako naprej, iščemo poti. Tako da, tukaj pa postavijo te župnije zelo podobne, ker končno ima vsaka svojo tradicijo, vsaka svoj utrip, vsaka svojo specifiko, gotovo. Zato, ker so že teritorijalno različne. Ampak, v bistvu je pa vsaki, tako kot družine, so zelo, zelo različne, ampak vsaka rabi delo, vsaka rabi streho, vsaka rabi kuhinjo, hrano, tako pa tudi tu. V vsaki župniji so posamezniki, ki iščejo Kristusa, živijo in tam pristopiti na primer način. Je pa tudi tako, da je tako blizu skupaj, da, kar se tiče, recimo zdaj, če bi govorili res, na zunaj lahko govorimo o zavetnikih, pa o odločenih razlikah, po drugi strani pa zdaj iščemo, kje bi bilo te, kam bi gravitacijo, v katero stvar predstavili. Banalno, da bi mogoče recimo skauti imeli center v Starem trgu, so že bolj na robu. V centru Slovenj Gradca skladišče sicer je, ampak niti ogen ne more zakuriti, v tem smislu. Eno procesijo, pravo, telovsko procesijo, je pa Slovenj Gradca ne moreš razviti. Ne vidiš nič drugo, ko pa granitnih kock pa ne, tam v jedru. To pa recimo lahko v Pamečah. A ne, to zdaj iščemo, kje bi resnično nekje najdli tisto, kar lahko tudi damo župnijam, vsem štirim župnijam na en točki in kar tista župnija lahko tem štirim župnijam ponudi. Zato sem vesel teh novih izzivov, tudi da povežete ljudi, vernike, predvsem pa, da ste omenili duhovno bratstvo. O tem v medijskem prostoru zelo, zelo premalo govorimo. In pa je, mislim, zelo pomembno, tako kot ste predelali med možem pa ženom. Tu se meni zdi res pomembna zadeva. Zdaj je še en čas, kar sem že prej povedal, to je proces, da skupaj rastemo. Tudi ta pastoralna zveza,
gotovo zdaj so prej ljudje imeli skoraj na vsaki župniji vsak svojega župnika, zdaj pa ni več zaradi pač pomankanja kadra. Ampak je res to, kar sva z gospodom Simonom zdaj o čemer govoriva, poskušala povezati to pastoralno zvezo. Gotovo ljudem je to malo težko, nekateri težko razumejo, zakaj pa ni več našega župnika tu, zakaj ga ni tam. Ampak najprej je to, da midva pri sebi recimo res gradiva na bratstvo, obenem pa tudi vernike. Jaz imam izkušnjo iz prejšnjih treh župnij, ko smo v nekaj letih, je tudi bilo od začetka zelo težko, ne, pa ljudje so godanjali, pa tako, ne, ampak po nekaj letih, pa potem, ko sem jih vedno vabil na lepe nedelje iz ene župnije na drugo, naj pridejo in so se potem zelo povezali med seboj in spoznali, potem, ko smo se pa našli, pa jim je bilo žal pa težko. Je to en proces in midva tudi staviva na to nagradno. Veva, kaj pravzaprav želiva, ne, želiva pravzaprav povezanost med nama, kot sodelavcema in pa med verniki, da bi se res povezali. In to je nama cilj, na katerega pravzaprav vse stavljajo, tudi pastoralno, potem pastoralne prijeme, bi rekel, ne, načrte. Jaz mislim, da tudi, če bi zdaj bilo dosti duhovnih poklicov, to pomeni, da bi te štiri župnije, da bi škof dal štiri duhovniki, bi še vedno bilo bolj prav, da bi ti štiri duhovniki živeli skupaj na tak način in delovali v ti štiri župnijah. Kakor pa, da bi imeli tam parcele, pa streho nad glavo, pa zopet živeli sami zase. Jaz mislim, da v tem trenutku, tako to je moje doživljanje, da to ni klic Kristusa cerkve zdaj. Da je bolj v tem duhu edinosti, sožitja, sploh pa že čisto konkretno zaradi moči, porazdelitve moči. Marsikateri duhovnik je alergičen, prejšnji sem doživel, gospod Tadej rekel, ja, karizma. Eni pravi kurjo kožo dobijo, ko se spregovori o karizmi, ali duhovniki, ali iz njega karizme. Vsak človek ima karizmo. Ravno ti človek je to rekel takrat, ima izjemno karizmo za in pa čut za kulturno dediščino in tako, kar recimo jaz vsem sploh nimam. Nijem slabe vesti, mi pa ni vseeno, ker ne zmorem tistega, kar on z enim prstom naredi. Nedo drug ima karizmo za, tudi recimo za, kaj sem, za pastorado, nedo manje, za starejše in tako naprej. In tudi ima izjemne darove za eno področje, z druge. In on recimo lahko v vseh štirih župnijah prezame tisto področje. Jaz lahko za drugo, ne, tako recimo, kaj sem, jaz sem gorasel in tudi potem kasneje delal z duhovnimi vajami. In na kožu opisano, jaz lahko to vse štiri župnije prevzamem, duhovne vaje za otroke in za odrasle. Z odrasle sem imel že toliko duhovnih vaj, kar sem v našem prostoru, to je bolj redkost, kakor običaj. In zakaj ne bi to delal na vse, zakaj bi moral on v eni župniji, v drugi župniji, jaz bi mogel eni v župniji, drugi, če lahko jaz to prevzamem v štiri župnijah, on prevzamem pa tam, kjer sem jaz slaboten, pa on močan, v vse štiri župnijah. To so take prednosti, da si zamisliti ne moče. To je recimo tudi en plus, recimo tudi za nas duhovnike, ker zdaj tam, kjer si duhovnik sam, ne, na župniji, župnik, naprimer, delaš vse. Od tega, da čistiš včasih stanovanje do pisarniških zadev, do podeljevanja zakramentov, do ne vem česa, vse še, ne. Zdaj pa se moči, to, kar je gospod Simon rekel, se lepo porazdeliva. To je super, jaz imam to področje, gospod Simon ima ono področje, obenem pa se trudiva skupaj graditi vse, a ne. Ampak jaz nisem čisto angažiran v eno zadevo, ki ima gospod Simon, Simon pa ne čisto je moja. In je on razbremenjen moje stvari, jaz njegovih, obenem pa skušava to enoto voditi, recimo, naprej. Krati se pa tu doživljam tudi, a ne. Tako, ko si učiva midva, ker ni najbolj enostavno. Odločene stvari moram pa pustiti. Recimo, če si dama finance, jaz jih nimam. In moram se pa ponoma zaupati. In to je krasno. To je super, a ne, res, resnično, da postanem odvisen. Na nekaj način v Bog, on pa v drugi stvari, recimo, kaj sem, recimo, čez prezajem katehezo in je tam on ubogljiv, v Bog,
In to potem tudi čutim, da Bog resnično veliko dela. Po drugi strani pa je to najno učenje drug od drugega, soodvisnost in hkrati tudi polaganje na soodgovornost sodelavcev. Tudi oni vstopajo tu, jaz vidim, tu nastaja nekaj novega. Ne vem, jaz sam ne vem, posebej večkrat se pogovarjam, kaj bo, ne vem, počutim, Bog dela, ne, tako da... Božji mlini minejo počasi, so ja. Sigurni, ne? Tako. Ja. Kakšen je pa utrip župnije, stari trg? Tukaj imamo tudi Uršljo goro, to je najvišja slovenska cerkev v Sloveniji. Pa morda bi še kar o tem povedali. Župnija Stari trg je do zdaj tudi imela svojega župnika. Zdaj tam živečega, zdaj ga nima, ampak so se pa verniki zelo angažirali. Zavedajo se, ne, da nimajo več duhovnika tam, živečega, ker tam, kjer je običajno duhovnik, tisti duhovnik še marsikaj počenja, ali okrog hiše, ali tudi kakega osebnega popravila doma po stanovanju, da se potem včasih verniki, bi rekel, oddalijo. Medtem, ko pa zdaj, ko gledava, zelo so angažirani. Vsako zadevo naredijo, jih pokličeva, ali pa oni naj pokličejo, gospod župnik, to pa to smo naredili, fantastično. Ne? Morda se Milo niti spomnila, nisva na to. Dobili so čud, da to njihova zadeva, ne? Njihova župnija. So se tudi bali na začetku, kako bo zdaj z župniščem, ali bo tam propadlo, ali kako bo. Ampak poskušava, da je nekaj živega, da je življenje in so zelo veseli. So vidijo, da se nekaj dogaja in da hiša živi in da pravzaprav tudi kot občestvo tako živi. Moram reči, da se trudijo in da na nek način res želijo biti v pastoralni zvezi. Se ne čutijo, da se mi je ne vem kaj vzelo zdaj, ne? Ker ob enem jim tudi marsikaj podarjava, ne? Z druge strani. Pa Uršljo goro, super, mislim res, sem zelo presenečen, pozitivno tudi ključar in ostali pevci, res tako živijo z Uršljo goro in mi je zelo pri srcu, tudi nama, mislim tak radosno, a ne, ta ni pač neka podružnica in pa sicer tudi sama lokacija in drugače, ne, nosi res eno moč, eno sploh na Koroškem, tu in širše, res tak, pa tu se veselim zdaj v kratke maja, tretji vikend bomo imeli verjetno prve duhovne vaje za odrasle na Uršljo gori sami, sodelovanje tudi z planinskim društvom in stalimi, lepo razgledno, tudi cerkev zelo obnovljena, ko so srečanja, oziroma ko so maše polna. Radi prihajajo, ne, na Uršljo goro. Jaz sem imel zadnjo sveto mašo, prvič sem imel gor tudi zadnjo sveto mašo v lanskem letu, nabito polna, najbolj polna, že dolgo ne pomnijo, res je bilo vreme isto. Fantastično, ne. Pokala je po šivih, ko sem se jaz zgolj pripeljal, rekli, gospod župnik, vprašanje, če bote lahko bi v cirko prišli, ne. In mi je bilo resnično všeč, ljudje kako so prepevali, ne. Smo rekli, ko bi le vsaj malo tega, kar se gor planini doživlja, ja. Dol dolino prinesli, recimo to petje in to vzdušje, da je resnično bovmilo. No? Isto za Marijino, za Marijino gospodinca so to rekli, toliko ljudi še ni bilo, ne, mislim. Si to tudi letos verjetno tudi, malce kje so pravili, da na Marijin praznik letos bilo nabito polno, ne. Kakorkoli zaradi teh pretresov, česarkoli, res... Pa Uršljo goro, jaz sem malo poznal že ljudi odprej, ne, prihajali so vse posod. Iz Domžal gor, recimo se prihajali, iz Ljubljanskega območja, do Celjskega, iz Rogaške, ker so, ne vem, mislim, da je bilo po medijih nekaj sporočeno, ne, da bo gor sveta maša in ne moreš verjeti, odkot se prihaja. In dobro so zastavili tudi, da zelo naporno bi bilo, da bi torej en župnik iz samega starega trga pokrival tako rekoč, to stari trg in potem še Uršljo goro, dobro, Kotle hvala, iz Kotle, hvala Bogu, prej je župnik pokril tudi sele. Zdaj mi doma imamo še sele in to je bilo nemogoče. Še redno nedeljsko bogoslužje ohranjati na Uršljo gori. Tako da tu so dobro zastavili gospodin župnik in pa gotovo ključari in župnijski pastoralni svet, da tudi torej imajo svoje romarske maše. Vse župnije v okolici, tako da več kot 10 župni vsako leto tradicionalno poroma v Uršljo gori z svojimi farani in ima in daruje tam sveto mašo. Veliko krat premalo govorimo o tistih, ki so duhovnikovi sodelavci, naprimer na Uršljo gori je ključar Ivan Gračnik, ki se veliko trudi, ne, in... Desna roka, ja, gotovo, gotovo. Ja, to se vidi, da je srce.
tu druge besede ni. To so ljudje, ki so res srcem predani, gotovo so tu v zadnji še žene. Sigurno. Počarih sploh ne smemo pozabiti tega, ja, večkrat pozabimo. Ja. Ampak dobro, sej se ve, ne, pač o enem in pa o treh vogalih, kakorkoli, verjetno tudi tu to, no pa možakar gotovo naredi ogromno s svojim časom, svojim, pripričan sem, svojim denarjem tudi in tako, vse to vsi. Tudi ostali ključari, verjetno kjerkoli delajo, tudi svoj čas, svoj denar darujejo, delajo. Tu pa tudi, ne, veliko se je naredilo, pa tudi na kulturni ravni, ne, tako ni se samo nekaj, da bo streha. Tudi Uršla je postala tudi tako, en tak moment, kulturni moment, sploh s tem umetniškim križevim potom in tako, nosi v sebi en biser, ne. Tako. Morda bi še povedali, kdaj bodo med poleti svete maše na Uršli gore bodo ostale v istem terminu, kajti verjetno veliko družin poroma na Uršli gore, to je pa zapravo planinska pot družin in je prav, da če gremo v planine, da tudi začnemo pot s sveto mašo in tem to. Maja, zdaj se začne liturgija na Uršli gore, otvoritev, upamo, da bomo prišli gor. Glede na vreme se zna zgoditi, da bo še vedno pol metra snega gor, zdaj, ne. Potem pa se začne, za čisto vseh terminov imaš, ne vem na pamet, je v tem napovedniku, pa kdaj ima katera župnija, je pa z lanskim letom tako, da so v nedeljska bogoslužja, potem do rednega redne zadnje nedelje v avgustu, vsako nedeljo ob 12. uri. Razna izjema je mogoče kakšna, mislim, da ena župnija poroma ob 2 popovdne, sicer pa vse ob 12. in pa tudi mi pokrijemo ob 12. in pa to, ne, Marijino nebo vzetje, ne glede kdaj je, sveta Uršula, ni mislim, je datum vezano, tudi takrat je tudi polno, ne. Tako, pa čeprav vsako leto ponavadi dežuje in treska, kot tudi letos, ampak mi smo tam mokri, kakorkoli, če je, če pa je sončno, tako kot letos, marsikdaj je pa tako božansko. Lepo. Kako pa vidite mladino in katere mladinske skupine delujejo pri vas? Mladinskih skupin ni. To so utvare in bajke in karkoli. In če so bile to napisane še v lanskem, predlanskem letu v raznih statistikah, ne bom rekel, sve to laži, ampak sve to pobožne želje. Torej, z mladino se je nehalo delati ne vem kdaj, tam nekje 75. leta. Provokativno sem to zlo. Zato, ker sem piker, zato, ker se ni delalo načrtno. Še sam sem pred 10 leti delal z mladino, ampak sem videl zdaj, da se ni delalo v prostoru. Torej, delalo se je z njimi, naučimo jih kravla, naučimo jih žabice, nismo jih dali pa vodo. Nekje zunaj na robu smo bili, mogoče smo celo noge namočili vodo. Torej nismo jih namočili v krščanski prostor. Nismo jih namočili v Slovenijo. In isti mladi, z isti mladih, torej tistih zdaj ne čutim več tu, torej nekaj je bilo z našim delom. Ne z mladimi na robe. In tu si moramo priznati roko na srce in nehat se utvarjati. In se oproščam, če sem tu zelo ošter, ampak tu pa brezkompromisno, ker dokler Jezus pravi, resnica vas bo osvobodila, dokler ne bomo si dali roke na srce in si priznali, ne bo. V istem koraku bi rekel, nehat s tem sprenevedanjem z verukom, osnovnošolskim. To je eno samo sprenevedanje, grobo beseda. Izjemno garaštvo župnikov, izjemna zastava župnikov. Toliko, ko so župniki tu dali svojega časa, svojih žrtev, svoje pobožnosti, svojih živcev. Ne bom rekel za manj, ampak bi bilo enih par modrih potez, bodi si enih pastoralnih potez strani enih karizmatičnih škofov, kakorkoli, ali pa katoliške cerkve, bi se ogromno naredilo, bilo je preveč prepuščeno nekje, ali pa se je trudilo, mahalo za manj. Torej, kar se tiče mladi, bom zdaj pa prišel tu, kar nekje bolj preživi tisto, kar dela samo na sebi, to so pač razni klubi,
animatorjev, ki pa so posamezniki, ki držijo po konci, ne, skupinice animatorjev, tudi v našem prostoru, pa potem skauti, ki jih župniki krasno zatiramo v slovenskem prostoru in zato so še močnejši. Hvala Bogu. Hvala Bogu vsem župnikom, ki so tako trmasti, da ne pustijo skautom živeti, zato kar delajo samo korist. Ker se potem skauti samo prečiščujejo, tisti, ki niso zdravi, tako odpadejo, kjer pa zdravi pa preživijo, kar pa vseeno škoda, ker tam, kjer pa smo tudi mi duhovni asistenti, recimo v našem prostoru smo kar trije, torej naš diakon, Tadej pa jaz, se pozna, bolj malo naredimo. Ne zmoremo, tudi danes imajo srečanje, jaz sem na duhovnih vajah, svoj Tadej ima druge poti, ampak recimo prejšnji teden si šel na državno srečanje, jaz sem bil skauto, jaz imam taborno šolo skauto, se trudimo, se pa pozna. Torej nekje so dobrodošli, nekje so zaželjeni, tam pa tudi lažje delajo. In ko bomo župniki skapirali, da nismo mi samo Bog je batina, torej da moramo imeti glavno besedo za vse. Kdo bo kaj delal, ker pa skauti, ki pač stvari tečejo drugače. Ker so so voditelji in je njihova beseda z našo besedo, ne pa tako, tu so trenja in tu so za neprijetne stvari, o katerih govorim. Pa se mi zdi fajn, da se enkrat celo prijel na televizor, ne? In podobno recimo tudi pri animatorjih doživljam, mogoče doživljajo stisko, da bi radi več duhovnika, pa je zelo zdravo, da so samostojni. To so odgovorni ljudje, to so stari, to so ljudje, ki so že naredili faks in jih mi po rokicah nosimo. Jaz mislim, da tu bila ena velika napaka pastorala mladih, župnik je uredil prevoz, župnik je uredil, ki se bo spalo, kakšna bo hrana, kdo vse gre, prosil jih bo, plačal jim bo. Isti mladi, isti vikendci organizirajo prevoz, v Trbiš, prenočišče zrihtajo, sednar zrihtajo, gredo na koncert, se zrihta dovolenje, opravičilo v šoli in potem vrne nazaj. Pa še doma jim opravičilo. Mi moramo starše prositi na koleni, da lahko gre na duhovnjeva. Zato vidimo potem to razliko, in se zda nesorazmerno, se potem vidi tisti, ki pa vstopijo potem tudi na ta način, da duhovnik postane njihov spremljevalec, kar izjemno olajša delo duhovnikov. Jaz ne organiziram več prevoza. Jaz ne plačam več v celoti prevoza. Zato, ker je to tudi v naše skupno dobro. Mi raje potem damo kako nagrado, kot župnija tistim, ki so zaslužni temu. Ker končno bi mogli oni nam plačati, da mi nudimo to duhovno skrbo, tako rekoč. In tam tudi vidimo, da mladi rastejo ne bolj, veliko bolj odgovorne in zrelostne osebe. Verjetno tudi že starši nadijo na robe, ker otroko nudijo vse. Definitivno. Definitivno tu se preveča. In tu se je verjetno na vseh področjih tako tudi delalo. Vse to recimo zdaj tudi poskušava romanje, ko smo zdaj opremenila. Ta romanje, ne samo župnijska, klasična romanja, ampak tudi romanje recimo za pastoralne sodelavce. Jaz želim romati se z mojimi katiheti. Imamo zdaj recimo, kaj sem 12 raz katihetov, seveda, to bo nagrada mojim katihetom. Naši kateheti niso plačani. To niso plačanci. Vsi misli, da smo, tako kot mi, da nismo nič plačana, prejšnji teden sem se pogovarjal z enim zelo blizu župnije in je bil prepričan, da imamo duhovniki plačo. In se potem čudil, jaz sem se čudil, jaz mislil, se heca, kako bo plačal. In njemu plačo, ne, in tudi od tega pričakujem, tudi katiheti ne delajo za plačo. To je naše krstno poslanstvo. Ampak moja želja je, da bi imeli naš prostor. Mi bi potrebovali recimo enih 30-40 katehetov. Mi bi rabili 20-30 izrednih delavcev obhajila. Mi bi mogli imeti evharistijo pod obema podobama, vedno. To je prva crkva, če govorimo, jaz se spreneveranje. V nedeljo po sveti evharistiji bi mogli ljudje priti potem k duhovniku, v tabernakel, vzeti najsvetejše, iti svoja dva soseda, ki ne more tako maši obiskati, ne zdaj svetejše, krstna poklicanost, dalje z njimi tudi kaj zmoliti. To je nedelje, potem za tistega pa ne pacijenta. Ne pa, da se potem župnik, ko ne zmore, niste šli obiskati. Ja, oprosti, odkdaj tebe to Kristus odvezuje, bol ne obiskovati, odkdaj tebe obvezuje evangelij, da ti kot laik ne obiščeš bolnih v svojem bloku, da ne neseš najsvetejšega. Tu, to so sodelavci.
to je tudi recimo misel nove evangelizacije, ravno tem, ne? Se pravi, da ne vse župnik sam, ne? Ker vse župnik je dober, želi narediti, ampak poštiti, da to laiki delajo tisto, kar zmorejo. Ne? In potem ni čudno včasih, ko duhovnika recimo prosiš ali pa, da mu je še kaj naloženo, pa si duhovnik reči, pa ne še spet to, ne? To se spomnim, recimo, mi da Simonom se tudi vzgajava recimo v tem, ne? Pa večkrat potem me Simon spomni in reče, Tadej, ej, se to, ne rabiš ti to delati, ne potrebuješ ti tega, ne? Ti si samo organizator, razdeliš, poskušava ljudi dobiti za to, ne? In to je nova evangelizacija, lahko se ogromno stvari naredi, ampak ne potrebuješ, da to vse ti narediš, ne? Ker potem je res lahko tebi breme, če vse delaš, ne? Ampak imaš organizirane ljudi, odgovorne in potem se vzgajajo vsak v svoje skupine, recimo. To je drugi vatikanski koncil dal. Tako. Družbe in nauk cerkve, če to pravilo se mi zdi, pravilo subsidiarnosti. Ampak pač potem je potrebno tudi zaupati pa izročiti. Ne? Ja. Da ne rabi diti, od te, da se če jaz prežigam, pa centralno jaz kurim, ker samo jaz znam. Tako, tu je en problem, recimo, nismo bili vzgajani v tem vzdušju, ne. Vzgajani smo bili, gotovo, jaz se spominjam, kot na fakulteti so nas učili v načelu subsidiarnosti pomočnika, ne. Ampak eno je učenje, drugo pa je, kot je en konkretno pokaže, le, to se tako naredi, to povej onemu Franco, to povej Mariji, to povej Jožici, ne. Ona ne bo odgovorna za te zadeve. Tega nam niso dali. Ne? Tudi, ko smo bili po župnijah, je to čisto zopet odvisno od karizme, ki jo ima duhovnik in od njegovih sposobnosti. Ali pa nismo slišali. Ali pa nismo slišali. Recimo. Katera duhovna gibanja pa imate v vaših župnijah? Zdaj so to recimo Marino delo obstaja, potem so to evangelizatorji ljubezni, tudi, se pravi, prenova v duhu je na nek način med nami prisotna. To so gibanje, potem gibanje so skauti, ne, tudi veliko. To so močnejša gibanje, ja. Pa marsikaj, recimo. Pač kot zakonske skupine. Zakonske skupine, recimo na nek način, ne. Pastorala zakonske skupine je celo ena najmočnejših v naši nadškofiji, tukaj na slovenjgraškem področju. Pa, 6 skupin obstaja. Ta krasno trip so pa res tudi ti evangelizatorji ljubezni, malo novejša skupnost, ne. Gospod Župnik Simon, nam zaupate, kako je bilo letos na misijonih? Ha. Torej, imel sem priložnost, da sem pokukal malo drug kontinent. Bil sem v Peruju. Dejansko je šlo samo za en okus, samo za en kratek utrip 14-15 dni, se mi zdi, torej z enim fantom, s katerim so se srečali že naši mladi, pred par leti v Peruju, so se povezali z njimi in prišel k nam, torej v mojo prejšnjo župnijo, mi smo mu tam uredili stanovanje in delo. In v zahvalo za to je hotel, da gremo z njim na njegov dom, na to je bil ključ. Da smo potem šli v Peru, tam smo se potem srečali tudi z misijonom, v katerem je on odraščal. Oni živi v Andih, torej na skoraj 4000 metrih, potem se je preselil v misijon, v Limo, v Dolino, ravno mesto. Mi smo potem z njim šli tudi na njegov dom, k staršem in pa v misijon, kjer tudi je, so uršulinke, sestre in smo tam tudi živeli nekaj dni z njimi. Moram reči, da je kar težka izkušnja, globoko me je, verjetno se ti opazil razliko na meni, ko sem prišel nazaj, jaz sem začutil en prelom v meni, torej jaz tudi prej v Slovenj Gradcu nekako se nisem čutil, ne bom rekel sprijetega ali pa karkoli, domačega. Tam sem potem začutil, da dejansko nikjer nisem domač, da dejansko sem na potovanju, da to vendarle Kristusova cerkev in da jaz nočem pognati korenin, ker jaz nočem biti lastnina nikogar in ničesar. Hočem biti Kristusov. In to mi je vse tam dalo, tisto trenje in v meni se je lomilo marsikaj, razočaran nad cerkvijo tam, tukaj,
vzhičen na cerkvijo tam, tukaj, vse to je bilo prisotno. Ena stiska, ki jo tam doživljajo, pa ena srčnost, en evangelij, vse to se je prepletalo tam. Po eni strani zelo bogata duhovščina, izjemno revna duhovščina, verniki in tako naprej, zelo poganski, zelo pobožni. Tukaj, ko sem primeril, eni zelo rigorozni, tradicionalni, če se prestavi maša za 5 minut, že grmada hoče goreti. Po drugi strani pa izjemna pobožnost, tudi tukaj, do Kristusa. A ja se to vidim, ne, sprašujem, ne, in hkrati se upada z Benediktom, ki gre lomiti vse, kar je možno človeškega. Pa zdaj Frančišek, ki prihaja s tem svojim, ne, se mi zdi, doživljam tako cerkev, pa tudi svoj klic, ne, ker sem tudi sam čutim ta klic Božji, ampak sem vesel v pokorščini škofu, da sem tu in čutim, da se dogaja ta misijonski poklic tudi in tudi to, kar se dogaja. Doživlja misijon, tako da se mi, da zaključim ta misijon Peru, ne bom, nimam kaj več govoriti, ne rad govorim kaj, kakaj podrobnosti to, ker se mi zdi, da potem, kot da bi jih razstavljal nekje v eno vitrino in to pa so živi ljudje, kot da bi o nas govorili eni Američani, ja, Slovenčki so pa taki, revčki pa to. Se mi zdi zelo grdo od nas. Torej, nikoli več ne želim iti tja kot opazovalec, kot turist. Tam sem začutil. Nikoli več sem v Peru, ali ostanem tukaj in živim tukaj z njimi kot duhovnik, kot misionar, ali se več ne vrnem. To je tisto, kar čutim zdaj in v tem čutim tudi eno tolažbo in mir. Torej, tukaj sem, če mi škof pošlo, da mi z veseljem takoj tja, sicer pa tja nije več kaj iskati. Hvala za tole pričevanje. Kaj bi se dalo narediti, da bi bila krščanska družina še bolj poglobila vero? Kaj bi se dalo narediti? Dobro vprašanje. Nihče ni tako dober, da ne bi mogel biti še boljši. Pred kratkim sem poslušal po televiziji, po nacionalni televiziji, ko so enega našega slovenskega teologa v Vatikanu spraševali, o cerkvi, o pedofiliji na Irskem, koliko ljudi pa v Ameriki jo je zaradi pedofilije recimo izstopili in tako naprej. In so rekli točno podobno vprašanje, kaj bi se dalo storiti, da bi se verniki vrnili nazaj, naprimer, da bi ostali, da bi bili radi v cerkvi. In je dal eno zelo lepo misel, ki je bila meni izredno všeč, zelo preprosto povedal. Ustvariti moramo pogoje, da bo cerkev njihov dom. In to se mi zdi zelo dobro, tudi z gospodom Simonom. Poskušava sedaj recimo v naši pastorali, tudi v župnišču, vse tu, kje sva bolj, naprimer v Slovenj Gradcu, odpreti vrata, da so ljudje, da se bodo počutili, da so doma, da tja radi pridejo. Da je to res njihov dom, naprimer pred nama, da se skuhajo kavico, čaj, pridejo, ne rabijo spraševati, zanj, če je prišel en najen računalničar, smo se usedli, minutko je sedel in rekel, jaz se bom pa kavico skuhal. Je rekel, a se lahko kavico skuhal? Sem se nasmejal, sem rekel, ti si tudi doma, naredi si, ne. Super, ne, to poskušal ustvariti te pogoje, da bi bili ljudi zelo domači. Gotovo je to lahka beseda, ni enostavna, ampak na tem je treba graditi, ne. V družini je pa to, jaz doživljam to, da smo zelo zanemarili to intelektualno rast, duhovno intelektualno rast. Torej, mi smo skoncentrirali pač to ljubo Birmo in tako naprej potem zanemarjen. Pridejo nekje generacija 20, bi radi krstili, ampak oni so se že vse zmenili, kak bo jedilnik. Zdaj pa mi dva pa čutijo tu na vprašanje Kristusa in vere, ne, in tu, in potem vidim tu eno lahkoto, tisti, ki so lačni. No in zato, jaz to vidim, začeli smo z pastoral odraslih v smislu duhovnih obnov, kjer dajemo, torej ta duhovna nota, pač na duhovnih obnovah recimo, kjer res in češčenje najsvetejšega, kar nekako, nekako pozabili to, ne, ali recimo molitev tišini, krasna molitvena ura. Tako, za župinske sodelavce, vse. Največkrat pravijo, pevci so taki, ja, seveda, sej.
so povabljeni tudi vsi pevci, da tudi podoživijo tu bližino Boga, vstopijo v zakramence te spovedi na tak način, poglobljen, pripravljen, in potem delavnice, a ne, ki so tudi mnenjske, ki so intelektualne, potem pa ta, oni rečejo, veru za odrasli, v bistvu skupina odraslih. Tam pa delamo to trojnost, to bo manjih skupina, tam nekaj imamo vizijo prihodnosti, ena skupina že teče, so vse štiri župni in locirani smo trenutno v Starem trgu. In se tam dobivamo. Peščica, torej do 10 leti, gre za intelektualno delo, popolnoma intelektualno delo, torej čisto eksegetsko-biblično, duhovno, torej molitev s tem pismom, tretje, družbeno, državno, agape, prijateljsko. In tu vidim izjemno moč in to prihodno za župnije, za družine. Tukaj vidim, ne? In preprosto bi rekel, recimo v posnem času, je pa ena preprosta stvar. Družina. A sa nedelja, še drugače ne, zmoli pred jedjo. Če druga ne, če čutiš več, zvečer, zmolite skupaj. Postopno, kot si tudi rekel, po korakih, ker mi smo to čisto ne, zanemarili, tisti, ki ste obolj radikalni, ki si pa upate, ki pa upate katoliško tudi živeti, vzamete mrtvaški prt, pokrite televizor, basta. To so koraki, to so koreniti koraki, ne? Ker mrtvaški prt se pokrije čez cigarete, ko doktor reče, vete ka, pol leta še življenja, dva se šolca moja, pritisk mate, skoraj 180. Tako je podal mrtvaški prt čez alkohol, drugi mrtvaški prt čez cigarete, zdaj v kolo, pa gremo. Torej, jaz mislim, da duhovni zdravnik reče, vaša družina razpada, pokrite računalnik, pokrite televizor. Vse je jasno. In tu je tudi rešitev za družino. Iti na sprehod. Tu je rešitev za družino. Iti enkrat na mesec skup na izlet. Na Urško gor. Vsako nedeljo k maši. Vse je rešitev, so preproste. Samo mi smo si tukaj, ljudje reče, se mi hodimo k maši, nismo fanatiki, otroke pošiljamo k veruku. Prosti, nisi fanatik, si pa podhranjen, versko totalno podhranjen, intelektualno si sklerotičen versko, in to je rešitev za družine. To ste zelo lepo povedali, mislim pa, da v slovenskem prostoru manjka predvsem tega znanja, tega vzora. Tu... Seveda, permanentno delo. Zdaj pa, jaz vidim tu ene premike v naših ključarjih, recimo, mi smo kot misli, reče, jaz sem prvič doživel to, ne, ko so ključarji, prijemo skupne in smo kot avtomehaniki. Zdaj smo pomenili to, pa kam ono šrafer, vse ni res, pa jaz ne rabim avtomehanikov. Če ne bi šel tja, jaz rabim tu ključarje, ki so duhovni može. Jaz rabim možakarje, ki mi žepa mogoče pade rožni venec. Jaz rabim može, ki so pobožni. In bo rekel, predem sem jaz to skapiral, a ne, je kar preteklo nekaj vode in potem smo se vsedli skupaj, smo začeli moliti. To so ključari. To mora biti najprej može molitve. ŽPS. To mora biti ljudje molitve. Konc. Če ne, hvala lepa. Če ne, tudi župnika se pričakuje, da bo menedžer. Ja, župnik mora biti, da se... Ne, župnik mora biti mož molitve. Basta. Šele v drugi vrsti, torej ver, ne, po Božku. To je, recimo, papež Frančišek zelo lepo dejal pred kratkem, ne. Cerkev mora biti cerkev molitve in na prvo mesto mora postaviti Jezusa, ne? Če ne, smo zgolj samo še dobrodelna organizacija. In tako je recimo tudi na vsaki majhni župni. Mi dva pa organizatorja. Tako. Hvala lepa. Torej, ne duhovnika, pa ne vernik, recimo. To je res. Kako pa vidite romansko središče Međugorje? To je dobro vprašanje. Ste ga naslovili name, ne? Gospod Simon je bil pred kratkim v Međugorju, jaz bom pa ravno šel po velikonočnem ponedeljku. Imamo tudi romanje v Međugorje in sem jaz tudi duhovni asistent. Kako jaz vidim, jaz sem bil nazadnje v Međugorju leta 1998, torej že 15 let od tega. In so mi že rekli, samo po zvonanjosti je ogromna sprememba, ne? Po samih hišah, okrog hotelih in tako naprej, čeprav to ni bistvenega pomena. Druga zadeva pa je to izkuštvo, ki ga imam jaz,
je duhovna, dobesedno nabita sfera, ki je tam. Ne. Je, tam je Božji kraj, tam veje Sveti Duh. Lejte, se mi zdi, da en zelo pomemben pokazatelj tega je, ko je še moj sošolec večkrat šel v Medžugorje in se spominjam, takrat smo še hodili mladi na svetovna romarska središča, oziroma na evropska srečanja mladih po Evropi. To je bilo zelo tako privlačno, celo malo turistično zdravljenje, malo verske note. Ampak to se je zdaj razgubljalo, ker so dobili mladi naprimer tudi dostop, da lahko grejo po ceni kamorkoli po Evropi. Ne? In se je to razgubilo. V Medžugorje pa vedno več mladih Roma. V Medžugorje in so tam nekaj dni spod ta festival mladih, ki je zelo aktualen. In jaz se tudi veselim te duhovne izkušnje, pa sem vesel, da Roma je tja. Že prejšnji papež Janez Pavel II. Je lepo dejal, to je svet kraj, to je romarski kraj. Ni pa uradno razglašen še v cerkvi in potrjen, tudi glede prikazovan Božje matere. Lejte, cerkve ima tu čas, tisto, kar je Božje, ostoji, kar ni Božje, bo propadno in dajmo Bogu čas, da pokaže. To bi lahko mogoče gospod Simon še kaj dodal zraven, ker je bil tudi na sveže od spodaj. To doživetje versko, recimo. Sam nikaj, mislim se strenil s tem, jaz sem prejšnji teden doživel čudež. Nišče ne rabi v tebi ta čudež vedeti. Moja vera rase. In tisti, ki je bil z mano, rase v tisti veri. Torej, tudi, kar se tiče Međugorje, lahko se spotikamo tisočkrat in enkrat. V redu, smo pač mi tisti, ki se spotikamo in padamo. Lahko pa rasemo. Imam možnost, da v tem rasem. In pač, kar sem doživljal od ljudi, to ne gre za vitke pa te, se ne gre nišče zaradi tega tja. Mene so prepričali že mladi, ki so tam se sprobrnili, mene prepričajo vse spovedi, ki jih imam tam, na, stokrat več in nikomor se ne modi. Tukaj bi nekdo, ko prije spodnico, bi rad že šel prej ven, prej not prišel. To jaz tu doživljam, po njih delih jih boste spoznali. Molitve tam. To ni hec, a ne? To, tako da mene to zelo... Mene je izredno nagovorilo takrat, pa še danes, me je najbolj nagovorilo v Medžugorju, poleg tega, resnično, ko stopiš ti iz avtobusa dol, ne, začutiš ta dih Svetega Duha, res začutiš, to človek ne more povedati, ko pa stopiš tja, kot da si stopil v neki umiren prostor, neko blaženost. Mene je osebno najbolj nagovorila skupnost Cenakola. Ne? To so verniki, se pravi odvisniki od drog, ali kak, predvsem od drog, ali pa od kakre druge odvisnosti, ki so tam v tej skupnosti gradijo nov način življenja. Ob čem? Ob molitvi. Fantastično, en je pripovedoval in rekel, jaz pojma nisem imel o molitvi, nisem hotel iti molit. Sestra Elvira je rekla, da naj grem daj molit. Je rekel, nisem hotel. In potem smo pa garali od dela, smo bili tako utrujeni, da sem šel v kapelo, da se tam odpočijem, da mi ni treba kaj drugega delati. In sem spoznal Božjo bližino, je Boga. Hvala Bogu, ne? To, kar je gospod Simon rekel, če je tebi osebno čudil, vse ni treba, ljudje smo malo včasih, hočemo vse videti, vse v rakah imeti, vse utipati. Vera ni taka, ne? Vera se najprej v tvojem srcu dogaja, ne? In če se v tebi nekaj malega premakne, spremeni, je to najlepši dar. In to je čudež, ne? To so čudeži. To, če pa nekomu noga res zraste, ki jo prej ni imel, ne? To so redke zadeve, na 100 let se mogoče kaj takega zgodi. To pa Bogu pripustimo. To je res, ste lepo povedala. Je tudi še naši gledalci oddaje Pot poti povabil na Krščanski strežnik, kjer smo kar nekaj oddaje pripravili o Međugorju. Naša oddaja teče tudi v hrvaškem govornem področju, tako da je tudi se oddaja na hrvaškem jeziku. Po pismih sodeč ugotavljam, da ste priljubljena Jezusova duhovnika. Kaj je tisto, da sta tako blizu malemu kmečkemu človeku? Jaz sploh nijem take občutke. Jaz nijem take občutke. To je bilo dobro. Tade je že bolj taka mila duša. Jaz ne vem, komu sem blizu, pač... Jaz mislim, da to prvo, kar imam to lažbo zdaj v tem je, da se res trudimo biti brata. To je meni izjemna to lažba, to, kar sem najdel na novo, recimo to
redna skupna molitev. Jaz mislim, da iz tega ven nekje lahko nekdo kaj najde. Če pa to res, kar ste rekli, pa jaz malo dvomim, no, ampak rad, jaz bi že rad to, ali ne, ampak ne vem pa, koliko mi ratuje. To je tako, meni je zelo všeč to, kar je gospod Simon prej lepo rekel. Nikjer ne želim pognati korenin, nočem biti nikogaršnja rast, to je zelo dobro in se mi zdi zelo pomembno. Jaz vedno bolj čutim, tudi osebno, da želim biti resnično povezan s Kristusom. To je temeljna zadeva, vse ostalo pa hvala Bogu, če sem dober do ljudi, Bogu hvala, včasih kot predstojnik moraš biti tudi oster in ljubezni do sočloveka, to je povsod tudi družini, atek, mamica, ljubezni do otrok. Trudiva se, vsak po svojih močeh, da imamo rada ljudi, zato sva postavljena, zato sva tukaj, da bi ljudem to, kar mi dva nosiva v srcu, doživljava se, jaz sem pričan, da je vsak duhovnik je pravzaprav ljudem tam na razpolago, brezplačno dela, nima ena državne plače, ne, da bi to, kar nosi v srcu, to srečo, ki jo čutiš od Boga, doživljaš, prinesel tudi ljudem. To, in če nama to uspeva, Bogu hvala. Jaz ravno to mislim, je tudi ključ, ne. Mala je ena nevarnost, ki bi jo doživljala to, in tudi s tem, kar se ne strinjam, pa tudi, če za njim stoji škofa, pa tukoli, torej župnik, ki je v pisarni, ne, potem hitro lahko postanem uradnik. In smo pozabili biti pričevalci. Jaz mislim, da to. Biti pričevalc, biti priča, pa to, kar se pa mislim, da se moram fejst učiti, pa se moram učiti poslušati, to biti blizu, ne, prisluhniti. A pa to, recimo, če se vrne nazaj na to temo, ko se je omenil Medžugorje, romanje. Zato tudi iščem romanje, ne, in ta ključ, biti skupaj. Jaz mislim, to sem doživljal izjemno močno, ne samo točka, kam grem, ampak to, da potujem. Na avtobusu, kaj se dogaja, izpovedi, pogovori, klepeti, izjemne stvari, potem pa pobiješ tja in na kosilo. Tako zdaj, imamo recimo katehumeni, imamo izletne znano, ne vejo, kam gremo. Kaj ni pomembno. Oni bodo zaupali, ampak kamor gremo, bomo skupaj. In tam se dogaja stvari, tam se dogaja bližina in tam jaz vem za hčerko, ki ima težave, ker ne ve, kam bi se v srednjem šolu vpisala. To je življenje, to je Kristus doma, ne tam v mojem kolariju in pa za pisarniškim pultom in če nekdo pride pa naroči mašo takrat pa takrat in potem so srečni, ker župnika smo videli. Zdaj, to župnik je bil, hvala lepa za takega župnika, mislim, to ni to. Dejansko je to, da župnik ne tam za pultom, župnik da tam, v konkretnem življenju, kjer je Kristus. Mislim, zdi to. To je res, Bog daj, da bi tako bilo. Je pa oddaja Potpoti, edina oddaja v Sloveniji, takšnega tipa te, kjer gledalci izbirajo goste in sem Bogu zelo hvaležen, da tako stvari tečejo, kajti verjetno se skupaj po Božji previdnosti. Je molitev reden obis svete maše za kristijana potrebna? Vprašanje pa predvsem naslavljam od tistih gledalcev, ki še niso spoznali Božje besede in je prav tudi, da na to odgovorimo. Zanimivo vprašanje. Ali je za ribo, ki živi v vodi, voda potrebna? Ali je za človeka, ki živi na zraku, zrak potreben? Tako, odgovor s vprašanjem. Ali pa tako, a more fuzbaler špilati fuzbal? Mus ni. Najbolj nesrečen bo. Lahko nosi dres od fuzbala, torej lahko otroka damo krstiti, lahko ima pokal nekje gor, ker je nekoč osvojil prvenstvo, torej šovek Birmi, zdaj je pa zavaljen, pa s kokicami gleda televizor, fuzbal, to ni fuzbal, in tako pa lahko mi v Birmi pošiljamo otroke, ampak oprosti, oziroma kve ruku pošiljamo, oprosti, samo spominja se še krščanstva, ne, jaz mislim, da to je pa res nekdo, ki vstopi, hrepeni potem, pa si želi, ne, ni treba. Sočkov je videl krasno primerjavo, to večkrat zelo uporabljam. Če hočeš psu dati, pa ga zagrabiš, pa ga siliš, pa mu hočeš kos mesa dati, ne bo hotel. Če ga daš, pa mu ponudiš, pa upriš, ne. Ne smemo jemati to kot prisilo. Ok,
kot milost, kot možnost. Ne. Zdaj se že doživlja kot manj duhovnikov, ampak škoda, da zaradi tega. Tako kot takrat, ko zbolim, znam ceniti zdravje. Ne. Torej molitev je milost, radost, Evharistija je pa... si pa padeš not, si pa tam. Ne govoriš o vodi, ampak se z njo umivaš. Ne veš formule H2O, ampak jo piješ. To je Evharistija. In zdaj, zakaj mi si tega Evropo? Ni ti dost, da boš vohal ekran na televizoru. Hočeš tisto piško vgrizniti. Tam ne moreš, da imaš 100 kuharskih receptov doma. Ti ne koristi. Ti si moš to privoščiti. Tudi še vol ni dovolj, moš vstopiti. Ni dost, da sosedje kuhajo. Ti si lačen. Evharistija te pa nasiti. To je kruh močni. In ko vstopiš, pozor pa še tisočeri drugi sadovi, ne, od občestvenosti in vsega tega. Tako da, treba vstopiti, ni druge. Kako pa vidite zakonsko skupino v vaših župnijih, oziroma župnijah? Zakonska skupina v naši dekaniji, tukaj imamo 6 zakonskih skupin, ki pa so tudi kar od vse povsod, recimo z različnih krajev. Tako da redke so skupine, pravzaprav mislim, da skoraj ni nobena, ki bi bila samo župnijska skupina. Ne? Zelo težko je, da se bi ustanovila župnijska skupina, ampak tam, kjer so veliko bogatstvo, najprej zaradi zakoncev samih, da lahko oni vidijo, da nimajo samo oni svojih problemov, ampak da imajo podobne probleme tudi sosednji par in jih skupaj rešujejo, pa dopolnjujejo se in blagoslavljajo se svojimi izkušnjami, dobrimi in slabimi. So pa tudi običajno tam, kjer so blizu, se pravi župnijam, so tudi ti zakonski pari aktivni, povezani, kjer so. Teda je ne prav zakonske skupine v določeni župniji pa ni, ne, so kar precej široko, celo medeka nizke, recimo. Veliko krat postavim tudi kakšno vprašanje od naših gledalcev, da je pod poti. Opomnili ste, da imate tudi spletno stran pastir. Kaj ta beseda pomeni? Pasticijo nekaj takšno. Ja, pastir, tega se je, ja, tako prikupno. Kako se je rodilo? Torej, da gre malo iz ozadja, ne? Neprijetnega ozadja. Torej, ko sem prihajal, sem zvedel, da na tem področju izhajajo 3 župnijski listi, ki jih tipkajo, pišejo, fotokopirajo in zlagajo 3 župniki. Kar je bilo v mojem konceptu delovanja absurdno. To je ena stvar. Torej, predne sem prišel sem. To, sploh pa zdaj, ko gremo v eno enoto, je nemogoče to, torej moramo poenotiti. Z gospodom Tanjena smo se takoj strinjali, da je to. In potem smo iskali točko, v kateri bi se lahko najli. In smo zbrali sodelavce takoj iz vseh 4 župnij in smo iskali že ime. Pa so bile razne ideje, ne, kaj je tisto, kar bi nas združevalo. In potem so nekako to ime, poleg vseh drugih predlogov, se je pojavilo, mislim, da v 3 župnijah celo. Pa niso vedeli župnije same, oziroma župse niso vedeli za to. Je bilo že to zanimivo, da je bilo to. Hkrati pa so potem tudi argumentirali, da so začetnice, oziroma da so črke iz naših župnij tako vsebovane v pastirjo. Hkrati pa še, ne, Uršla gora in pastir, pa Urška in tako razne asociacije, ki so bile, na koncu pa eden je pastir, eden je dobri pastir, a ne, Kristus, pa krstno poslanstvo po Kristusu, pa si tudi ti pastir, ne, pastir si. Tako da tisti, ki se najde v tem pastoralnem prostoru, on postane poslan. Tako se je rodil pač ta domena, pastir si, znotraj te domene pa tudi župnijski list, ki ni župnijski list, ampak so zaenkrat zgolj oznanila, ker zaenkrat ljudje bi še vedno radi doma imeli na listu napisano, za katerega mrtvega je maša, v glavnem, zopet malo grobo rečeno, ker še v glavnem vedno tako funkcioniramo, ampak se že prebuje, se ni samo to, ne, gotovo. So tudi oznanile tekoče dogodki, ki so tudi na spletu, in pa duhovna misel, ki je še. Veliko več je pa na sami spletni strani, kjer ekipa
prostovoljno dela, se trudi, vera. To tudi naši gledalci sedaj vidijo. Zelo zanimivo se mi zdi, da te duhovne misle tudi mislim, pišete oziroma podajate na socialnih omrežjih, kot je Facebook. To je tudi zelo dobro za mlade. Saj to je mojem nefišljanju tudi za starejši. Tako, se to je v ekipi, tako. V ekipi imamo razgledane ljudi. No? Tako jaz sam recimo niti ne uporabljam. Se mi še vedno raje pridem tako skup živ, ne, z nekom. Ampak mnogi pa uporabljajo in v ekipi so sposobni, razgledani, ažurni ljudje, aktivni na, tudi na teh področjih in so predlagali tja in seveda. Tako kot je možno tudi mašo naročiti preko spleta. Sam se ne bi niti spomnil, ne, ampak tako in že poteka. To poteka in je ažurno. In sigurno. Tako da. Mora biti pa ekipa. Ne? Zdaj, če ni ekipa, da bi se vse na duhovnika zanašalo, spomnim se, ko sem še prej bil župnik, ne? Sam sem rekel, jaz ne bom imel spletne strani zaradi tega, ker če nimam človeka, da to osvežuje, je brez pomena stvar. Ne? To je res. Žal je čas tisti, ki se bliža koncu te lepe vodaje, morda bi vaju še prosil, da kaj bi našim gledalcem oddaje pod poti položila na srce, morda kdaj imate svete maše, ker ti človek nikoli ne ve, kje je, kam ga Božja previdnost pelje, oziroma kdaj rabi, da gre svete maše. Ves dopoldan, pravzaprav v naši pastoralni enoti imava so maše od 8 do po 11. Ob nedeljah, ja, tako da takrat, če so ob nedeljah, se lahko tukaj oglasijo. Kot morda zadnjo misel, pa bi položil ljudem na to, predvsem to, bodimo povezani skupaj. Tudi beseda zveza je tista najpomembnejša, pastoralna zveza. Molimo drug za drugega. Kaj pomeni? Zame osebno molitev pomeni to, da te spremijo takšnega, kot si, da te spremejo in ko pride v bližini reče, dobro dan, gospod Tadej, dobro dan, gospod Simon, a ste v redi, kaj potrebujete? Ne, da se ljudje, bi rekel, te grdo gledajo, ker si tam, pa karkoli tak je. Predvsem bi želel, res, da smo povezani, da je to blagoslov, mi vas z gospodom Simonom se trudiva moliti tudi za pastoralno zvezo, želiva, da so ljudje okrog pastoralne zveze, v katerem živijo, da dela, da čuti za svojo župnijo, tu je blagoslov, drugega blagoslova pa ni. Tisti, ki smo tam, tisti. Pa še vi. To je, nobena teh župnij ni moja. Jaz sem tu, čez 10 let me več ne bo, in drugam. Župnija pa je. In si želim, da bi v tej župniji res ljudje, ki se čutijo odgovorne, ne tako odgovorne, da če je po njihovo, potem ja, če ne, pa tako, srcem. V tem duhu bi se rad zahvalil res vsem tistim, ki so že, ki upravljajo to nalogo. Molitveno, pa čisto konkretno. Vsem, ki so do zdaj to delali, ko jih naj ni bilo tu, najbolj bi se rad zdaj zahvalil, tudi nismo omenila diakona Jureta, ki je z nama. Res je prijetno, ko smo trije vsak dan zbrani v molitvi, pa tudi sicer, tako, kot srce. Izjemna zahvala gospodu Gustiju, upokojen duhovnik, ki pomaga maševati med tednom tudi. Torej tudi med tednom so 3 maše. Med tednom so 3 maše v našem pastoralnem prostoru. To ni hec. A ne? Torej, redna bogoslužja. V različnih urah, 3 različne ure, tako da vsak kmet lahko gre, ali pa vsaka kuharca, če je že tako pomembna kurja župa, lahko gre, kadarkoli. Nedelja pa tako, je 6 rednih oziroma 7 rednih bogoslužij, skoraj ob 7 različnih urah. Torej je ni ganindeskega kosila, ki bi odvrnil še tako kuharco, da ni več izgovorov. Če ne se pač pelje 2 kilometra tja ali pa 2 kilometra tja. Torej, tako. Viste, tuho, torej, tudi Gusti ogromno pomaga tu. In pa duhovni pomočnik Milan Matjaž,
profesor na fakulteti, ki občasno prihaja, pa je tudi moja osebna podpora. Ogromno predebatiramo skupaj, potem tudi vidimo tudi en širši pogled, spekter, tudi če gremo v kakšne spremembe, ki bi jih mi da naredila, da preverimo. To je to, kar se tega tiče, kar bi pa rad rekel, je, kličem blagoslova. Kličem blagoslova tudi na vašo televizijo, na vaše delo, cenim vaše delo, čeprav ga premalo poznam, sam nimam televizijo, ga ne gledam, ampak tudi če na spletu sem zelo malomarni, kar se tega tiče, res me sicer ne opominja k temu, da li, ampak sem pa hvaležen za vsako vaše delo, pa tudi za vse dobro, ki ga upravljate k drugim, bi pa rekel to, dajmo blagoslavljati v prvi vrsti. Ne kritizirati, ne samo negativno, tudi, ne, pa niti ne toliko, da rabimo toliko kritično gledati, predvsem prvo blagoslov, potem pa šele tisto naslednji korak, en ocenjevanje, aj dobro, ni dobro, torej blagoslov. Pa če dovolite, bi tudi podelil blagoslov zdaj vsem gledalcem, gledalkam, vsem, ki so kakorkoli bolni, ali pa tisti, ki med nami največji stiski, ki nosi zdaj največji križ, pa tisti, ki ima med nami prvi umrl. Po mojih duhovniških rokah, na priplašnje Device Marije, vseh naših nebeških zavetnikov, naj pride na nas vse nebeški in zemljski blagoslov. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Slavimo Gospoda. Bogu hvala. Hvala lepa. Jaz bi še naše gledalce oddaje Pot poti zaključil z mislijo, da naj molijo za svoje duhovnike, župnike, predvsem za svoje najbližje, za družine. Jaz se vam v svojem imenu, v imenu naše televizije, zahvaljujem za pogovor, za misli, ki so bile bogate, ki ste jih podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova, predvsem pa naj bo Bog, Boglad, plačnik v nebesi, kajti besedam hvala je tukaj premala vsaj z moje stvari in bokloni. Hvala za lepe želje. Vam tudi bokloni. Poslovili se bomo pa z tistim lepim krščanskim pozdravom, ki je pravzaprav bolj redek v slovenskem prostoru. Hvala in Jezus in Marija. Hvala in Jezus in Marija.